z velikimi in popolnoma ugrajenimi zasloni, preoblikovano in ergonomsko armaturno ploščo, kakovostnimi materiali in zaključno obdelavo, je v novem vozilu Zoe spremenjeno prav vse, tako da zdaj predstavlja uravnoteženo, visoko kakovostno notranjost. Glede na različico, novo vozilo Zoe predstavlja novo oblikovalsko oblazinjenje, izdelano iz 100% reciklirane tkanine. Potniški prostor odlikuje ta privlačen videz in občutek. Vodoravna in urejena struktura armaturne plošče pa daje občutek prostranosti. Ta novi zaslon na dotik je usmerjen proti vozniku in mu tako zagotavlja izkušnjo, ki temelji na vožnji. Odvisno od različice sta na voljo 7-palčni zaslon v ležeči obliki in 9,3-palčni zaslon v pokončni obliki. Niz tipk pod osrednjim zaslonom omogoča dostop do funkcij za udobje in funkcij za pomoč pri vožnji. Nova kromirana stikala klimatske naprave so še intuitivnejša. Kromirana prestavna ročica avtomatskega menjalnika razkriva inovativno oblikovanje in zmanjšuje število dejanj, ki jih mora opraviti voznik. Instrumentna plošča z volanom in ugrajenimi stikali se ponaša z novim 10-palčnim digitalnim zaslonom z visoko ločljivostjo, ki ga lahko nastavite glede na svoje želje. Novo vozilo Zoe zagotavlja vse potrebne povezave, kot tudi vrhunsko tehnologijo, na primer indukcijski polnilnik pametnega telefona. Združuje udobje in veliko shranjevalnega prostora. Skupna zmogljivost potniškega prostora 25,6 litra je največja v svoji kategoriji. Priročno zadnjo sedežno klop lahko tudi zložite in razdelite na dva dela, da jo prilagodite svojim transportnim potrebam. Prtljažni prostor novega vozila Zoe s prostornino 338 litrov ima veliko odprtino, zato je natovarjanje veliko lažje. Poleg tega, že osnovni model novega vozila Zoe za odklepanje ne zahteva ključa. Vse, kar potrebujete, je kartica za prostoročno upravljanje Renault.